Izobraževalni sistemi se morajo prilagoditi hitro spreminjajočim se okoliščinam. V okviru poklicnega izobraževanja in usposabljanja morajo biti na voljo dodatne izobraževalne poti, na kateri se lahko udeleženci še izpopolnijo svoje sposobnosti. A imamo določene skupine, kot so na primer mlade matere, ki se težko udeležijo klasičnega načina študija. Zato je učenje na daljavo tako pomembno pri zagotavljanju lažjega dostopa za vse, brez diskriminacije glede na državo, regijo, socialni položaj, starost ali spol. Učenje na daljavo tudi bistveno zmanjša stroške za ponudnika in udeleženca, bolje prilagojeno potrebam in potencialom študenta. Tudi o tem sem za Evropski parlament pripravil predloge in smernice.